V hipnem soočenju z diagnozo rak je kakovostna in ustrezna informacija prva iskra upanja. Zato register raka ni zgolj ena najpomembnejših zdravstvenih zbirk podatkov v državi, ki zagotavlja natančne, pravočasne in razumljive podatke o raku, temveč visoko moralna, etična človeška norma, ki zagotavlja temelj odločanja zdravstvenemu sistemu, zdravnikom, raziskovalcem, medijem in vsem ljudem na lokalni, nacionalni in mednarodni ravni. V informacijski družbi se to zdi samoumevno. Toda ne gre pozabiti, da register raka neprekinjeno deluje na Onkološkem inštitutu že od daljnega leta 1950 in zbira podatke o vseh bolnikih z rakom v Sloveniji. Cilj prijavljanja, ki ga hočemo doseči z registracijo vseh rakavih obolenj, je kratko ta, da spoznamo, s kako močnim sovražnikom ljudskega zdravja se bomo morali spoprijeti in kolikšna je škoda za našo družbeno skupnost, ki jo povzroča. So bile daljnosežne in tehtne besede ustanoviteljice in prve vodje registra raka, profesorice Božene Ravnihar, ki so osmislile in usmerile delovanje registra raka do danes. Že takrat domišljeno poslanstvo se v 70-ih letih ni spremenilo. Register raka ves čas snuje in napreduje s pogledom v prihodnost. Danes se usmerja predvsem v zbiranje podatkov, ki omogočajo sprotno spremljanje kakovosti obravnave bolnikov z rakom. Vse to pa ne bi bilo možno brez generacij predanih strokovnih sodelavcev, ki so ustvarili tradicijo presežnega in ki tudi danes ustvarjajo prihodnost. Začeti moramo z vizionarstvom zdravnice in profesorice onkologije Božene Ravnihar, ki je ustanovila register raka Ljudske republike Slovenije na Onkološkem inštitutu Ljubljana kot enega prvih populacijskih registrov na svetu. Že leta 1951 so bili objavljeni prvi podatki o bremenu raka v Sloveniji in narisan prvi zemljevid raka. Sledila so prva samostojna letna poročila registra raka in 1955. leta prva publikacija o raku v Sloveniji v angleškem jeziku. Leta 1968 je bila ustanovljena Mednarodna zveza registrov raka. Slovenija je že od samega začetka njena polnopravna članica. O kakovosti slovenskega registra raka v mednarodnem prostoru jasno priča dejstvo, da so bile njegove vodje kar trikrat izvoljene v svet direktorjev zveze kot predstavnice Evrope. Register raka je eden med le nekaj registri na svetu, ki je vedno dosegal takšno kakovost poročanja, da je sodeloval v vseh izdajah pomembne mednarodne publikacije Incidenca raka na petih kontinentih. Profesorica Vera Pompe-Kiran je prevzela vodenje leta 1975. Register raka je vsa nadaljna leta oral ledino tudi na področju informatizacije zdravstva v Sloveniji. Že leta 1969 je bila izvedena prva enkratna računalniška obdelava in leta 1975 postavljena prva računalniška baza podatkov. Pionirska v slovenskem prostoru je bila vsa leta tudi vloga registra raka pri uvajanju nove metodologije obdelave in analize podatkov. 80. in 90. leta prejšnjega stoletja so bila zaznamovana z intenzivnim raziskovanjem in projektnim delom. Izdana je bila publikacija Zemljevidi incidence raka v Sloveniji ter prva publikacija v seriji o preživetju bolnikov z rakom v Sloveniji. Slovenski register raka je od ustanovitve dalje učna baza, tako doma kot v mednarodnem prostoru. V Ljubljani sta bila organizirana tudi dva mednarodna tečaja registriranja raka. Leta 2003 se je register raka združil z enoto Epidemiologija raka. Vodenje je prevzela Maja Primit-Žakl, ki je leta 2007 v Ljubljani organizirala 29. svetovni kongres registrov raka. Register raka je v novem tisočletju pričel z izdelavo ocen bremena raka na manjših območjih z uporabo sodobnih geografskih informacijskih sistemov. Upeljal pa je tudi preučevanje ocene vplivov socialno-ekonomskih neenakosti na pojavljanje raka ter razvil nove metodološke pristope. Leta 2010 je bilo vzpostavljeno prvo interaktivno spletišče na področju zdravstvenih podatkov v Sloveniji SLORA, kratica za Slovenija in rak. Leta 2018 je postala vodja profesorica Vesna Zadnik. Začne se postopno vzpostavljanje kliničnih registrov raka, saj je register raka v državnem programu za obvladovanje raka zadolžen ne samo za sprotno spremljanje bremena raka v Sloveniji, temveč tudi za vrednotenje kakovosti obravnave bolnikov. Zavest o pomenu takojšnjih in natančnejših podatkov bo postopoma pripeljala do ukinitve prijavljanja raka na papirnatih prijavnicah,
Z uvajanjem aktivne registracije leta 2018 zaposleni v registru raka sami zbirajo podatke preko informacijskih sistemov slovenskih bolnišnic. Register raka nadaljuje z več desetletji dolgo tradicijo vključevanja v številne slovenske in mednarodne projekte tudi na področju aktualnih tematik, kot je spremljanje vplivov na raka v času COVID-19. To dokazuje, da je register raka živ, aktiven in ustvarjalen tudi danes, ko praznuje častitljivi jubilej tako, kot je svoje poslanstvo zastavil pred 70 leti.